smrdu, o katerem sem ti govoril zadnjič, je prejšnji teden postal aktiven v društvu za ohranjanje pašnikov. Čudovito! Veseli me, da lahko tudi ovce prevzamete odgovornost in postanete aktivni v kakšni nevladni organizaciji. Kaj nevladni? Seveda v nevladni. Sa ni šel sedeti v vlado ali postal predsednik države. Nevladne ali civilno-družbene organizacije so eden najpomembnejših stebrov civilne družbe in so zato zelo pomembne za dobro delovanje demokracije in sprejemanje skupnih odločitev. Ne razumem. Kaj ima zmrdovo društvo opraviti z demokracijo in civilno družbo? Ljudje smo bitje odnosov. Preživimo lahko le skupaj, zato se združujemo v skupnosti. Z ovcami je najbrž podobno. Skupnosti so lahko male in velike. Mala skupnost sva na primer mi dva. Ali pa družina, prijateljska klapa. Pomembna značilnost malih skupnosti je medsebojna povezanost članov. V takšnih skupnostih zadovoljujemo osnovne življenjske potrebe. Varnost, sprejetost, odnosi. Potem obstajajo velike skupnosti, kot sta na primer Slovenija ali Evropska unija. Imajo veliko članov in ponavadi gre za javne skupnosti. Mednje štejemo mesta, regije, države in mednarodne skupnosti, ki so zelo pomembne z vidika vzpostavljanja skupnih pravil sobivanja, varovanja človekovih pravic in zagotavljanja družbene pravičnosti. Toda, v velikih skupnostih je veliko težje dosegati spremembe kot v manjših. Manj kot nas je, lažje se dogovorimo. V velikih skupnostih pa to vzame več časa. Potrebno je veliko dogovarjanja postopkov in sklepov različnih organov. In v katero od teh dveh spada zmrdovo društvo? Nobeno, oziroma nekam vmes. Med malimi in velikimi se tako imenovane vmesne ali intermediarne skupnosti. Pravimo jim civilna družba in v to skupino sodijo tudi nevladne organizacije, kakršno je zmrdovo društvo. Vmesne skupnosti so širše od družine in ozkih prijateljskih krogov. Ljudem omogočajo, da razširijo svoj krog poznanstev in tako lažje zadovoljujejo svoje interese. Tako se v pevskem zboru zberejo vsi, ki radi pojejo. V planinskem društvu vsi, ki obožujejo planine. Pri skautih vsi, ki spoštujejo Boga, naravo in služenje sočloveku. V karitativnem društvu vsi, ki jim ni vseeno za najbolj ranljive. Po drugi strani pa je lahko civilna družba bolj učinkovita pri podajanju predlogov, javni razpravi in skupnem sprejemanju odločitev. V zreli demokraciji ima večji vpliv na državo, kot ga imajo male skupnosti. Lahko izvaja tudi pritisk na politike in tiste, ki odločajo. Civilna družba torej deluje navzdol in navzgor. Po eni strani v njej posamezniki zadovoljujejo svoje osebne interese, po drugi pa s tem civilna družba uresničuje svoj javni interes. Ko na primer društvo sladkornih bolnikov doseže neko spremembo zakonodaje na bolje, je to v interesu vseh državljanov, saj nikoli ne veš, kdaj lahko zboliš tudi ti. Aha! Torej se je zmrdo z učlanitvijo v društvo res začel ukvarjati s politiko? Na nek način ja, če politiko razumemo v širšem smislu kot delovanje v skupno dobro. Državljani s tem, ko se vključujemo v civilno družbo, prevzemamo odgovornost za svojo prihodnost v svoje roke. Država pa lahko s pomočjo civilne družbe pride bliže državljanom, saj je civilna družba pri določenih stvareh bolj učinkovita, kot bi bila država sama. Pogosto govorimo o prepadu med državljani in institucijami. Državljani ne čutijo dovolj svoje vloge in zato niso dovolj aktivni pri sprejemanju političnih in drugih odločitev. Civilna družba oziroma vmesne skupnosti tako deluje kot neke vrste most, ki povezuje obe strani prepada. Wow, nad mostovi sem bil vedno navdušen. Najbolje, da se tudi jaz čim prej včlanim v društvo za zaščito pašnikov.